Dobro jutro iz centra, 7:36 minut je in vaša družba so Vesna Ponrad in Melanie Mekicar in evo, že 2 dni jih napovedujemo, čakamo in poslušamo jih itak vsak dan in veseli smo jih vedno. V studiu centra so z nami Joker Out oziroma 2/5, no? Nace in Jan, dobrodošla. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala, da ste si vzela čas. No, vemo, da ste precej leteči zadnje čase dobesedno. Kje ste bili zdaj čez vikend na zadnje oziroma? Zvolja. Hvala lepa. Na zadnje smo bili v Nemčiji, Deichbrand festivalu. Je bilo dobro? Dobro je bilo. Edina slaba stvar je bila, da smo se 12 ur zatalali. Super. Ja, ker pestra je ta vaša evropska turneja. Koliko mest ste že obdelali in koliko vas še čaka? A kdo šteje? Šteješ. Jaz vem, da smo obdelali večino evropskih držav, oziroma jih še bom, kar nismo še bom. Še boste. Kjer je sladki problem je? Koliko mest ste že obdelali do best? A pa ste kaj utrujeni? Kako to zgleda? Jan, ti se zdaj... Anace, ne, ti se zdaj približuješ pragu novega desetletja, ne? Si že v bistvu ga prejškal prvi, ne? Aja, okej, ne še, jaz nisem vedela, okej, pardon. No, ampak po spanju na turbusu pa letalih, a to že kaj hrbet boli? Spat na turbasu je boljš, kot spat doma. Res? Kaj imate, vodno postano? Ne vem, kaj se zgodi, ampak po koncertu malo zmatran se vležeš v svoj pogreb in avtobus se začne premikati. Kada bi te nekdo vzimal, imaš pensling, slušalke, to smo se že naučili. In pa sam da spiš, na avionu smo se pa tudi navadili, da slušalke, pom za oči. Glisam to vprašati, kdo najbolj smrči na turbasu? Noben. Noben? Mislim od benda, noben. Od benda, noben. Ponavadi imamo tako, da je band na eni strani avtobusa, pa ekipa tako, pač lih slučajno. Fair. No, pustimo utrujenost, ni spanca za hrabre, ali kako že. Tukaj ste, da poveste malo več o svojem novem singlu Šta bih ja. Šta bih ja u ovoj crnoj noći bez tebe radio. Hud komadej. Kar povejte, nekaj se nagiba na mikrofonu. Mora blizu mikrofon govoriti. Ja, sicer zdaj tekstopisca Bojana ni tukaj, ne, da bi ga izprašali, brez koga ne more v crnoj noči, ampak okej. Povejte, kdaj je nastal ta komad, ker na koncertih ga folk poje že kar nekaj časa, ne, ampak izdali se ga pa komi pred dobrimi 10 dnevi. Ja, v bistvu to je bil prvi komad, ki smo ga začeli delati v Londonu, kamor smo šli januarja. V Londonu smo šli tudi z nekim namenom, da bomo mogoče malo bolj svetovljanski zvok in mogoče dobivali nove izkušnje in prvi komad, ki je nastal, se je izkazal za najbolj nostalgično balkanskega. Tako da ja, moraš iti nekam, da se začneš zavedati svojih korenov. Tako je, ja. Lepa. Komad je zelo ex-jugo, tako da bi ga v Sarajevo mogoče iskali inspiracijo, ampak a lahko v novem albumu pol pričakujemo še kaj tasga, še take podobne komade, ali? Kjer jeziki nas čakajo in tako naprej. Definitivno ima album Rdečo nit, no, jeziki bojo pa vsaj 3. Vsaj 3, okej. Vsaj 3 bojo. Ok, lepa. In ko smo že pri novem albumu, dejta, zanimajo nas vsi detajli. Kdaj ga bomo slišali, kje ga bomo slišali v živo, da smo že rekli 3 jeziki, vse je spil, da ti kar lahko. A veš, da tudi mene to zanima. A res? Kdo pa to ve? Ja, iskreno trenutno nihče zares, ampak oktobra bo šel na to lahko. Ok, jeseni. Ja. Dobar, lepa. No, se bomo še nazaj. Oziroma septembra. Septembra, okay, to bo zdok mal. Drugače pa bomo še nazaj, točno čez 2 hita, ker je ful enih vprašanj bilo za vaju postavljenih. Iz našega Instagrama, ja. In tudi klice smo dobivali, tako da se veselimo, ostanite z nami, še luštan bo. The Sound of Silence, dobro jutro na centru ste. Jutro. Melanie Mekicar in Vesna Ponrad sva z vami in tukaj sta tudi Jan in Nace iz skupine Joker Out. Dobro jutro. Jutro. Dobro jutro. No, prej smo se že malo pogovorili o turneji in novem komadu, zdaj pa je čas, da pridejo na vrsto tudi naši poslušalci. Ja, kad bi vi vedeli, koliko je bilo vprašanj na našem Instagramu, ne? Instagram je eksplodiral in prav tako tudi klici. Pa dajmo kar začeti. S klici dajmo začeti. Najprej vprašanje od Mateje. Mene ful zanima, koliko punc iz osnovne šole vam zdaj pišejo, pa sošolcev, mogoče tudi, like, you never know. No? Jaz sem
že nekaj let v stiku. Malo bližji moš, veš, ja. Jaz sem že nekaj let v bistvu sam z 2 sošolkama v stiku. Pa ste tako že odprej bili v stiku? Ja, ne glede na band, tako da... Niso bili tako, Ja, se kakšna druga še javlja odprej, ne? Mislim, ne, v bistvu ne. Nisem kaj dosti spremenila. Ne upajo. Kaj je pretepci drugače? Mene je pa klicala sošolka, če izrihtam podpisano majico. Od tebe podpisala, od koga drugega? Ne, pa cel band. Kaj cel band? Pa si vedno pol reče, ja, se veze me čaka. Ja, klasika. Koliko velikost? Okay. The best. Super, naslednje vprašanje je od Petre. Zdravo, fantje. To, da greš na sige, to pa je, kako se reče, dosežek. Mene pa zanima, ste že navdušeni, pa zanima me, katere druge artiste si boste pogledali, poslušali. Ziget. Povejte. Ja, smo zelo navdušeni. To je definitivno bila ena izmed naših največjih ciljev, ki ni izpadla predstavljiva sploh pred leti. Ampak ja, letos pa na main stage-u. Ne vem, če si bomo lahko koga ogledali. Če bi si lahko. Jaz upam, da ja, no. Koga pa bi? Ne vem točno, kdo je. Ampak zihar si boste koga, če bo šansa. Se boste družili v backstage-u, ni to še Ja, ne rabi oni gledati. Rabite gledati, stari. Gledate lahko do zadnji. No, naslednje vprašanje pa od Mateja. Mene pa zanima, če imate kakšen nasvet za mlade glasbenike, ki si želijo, da jim rata tako, kot je vam. Hvala za odgovor. Ajde, glasbeni nasvet. Glasbeni nasvet, ja. Malo bližji majku, nace. Bom smo blizu povedal na mikrofona. Ful, sam vate, pa ful vate. Kaj še rabijo, pa biti ustrajni. Kaj pa mindset? Imejte dober mindset. Ja. Kaj to pomeni dober mindset? Da me tem, ko vadiš, da imaš dober mindset. Da si že Da ne predstavljaš, upaš. kako si na zigetu. Ali? Je bilo vprašanje za mlade glasbenike? Ja, tako za une, ki mislim mlade, zdaj to je relativno ne mlade, ampak ja. Ampak kakšni bendi, ki so lih v nastajanju, pa ne vejo, kako bi, ne? Kaj je vajen nasvet za njih? Imejte karizmatičnega in simpatičnega frontmana. Bravo. Ok, imamo še kar nekaj vprašanj na Instagramu, ki vas si bomo po par minutah še vprašali in ja, to je to, se slišimo. Dobro jutro, od centra poslušate Vesna Ponorec in Melanie Megicar sva tukaj. Hello. In pa Nace in Jan, 2/5 Joker avtov. Toliko vprašanj ste napisali na naš Instagram, da ste mogla fanta ostati malo dlje, da na vse to odgovorimo in dajmo kar začeti. Ja, najprej, kaj je najbolj slovenska ali pa balkanska stvar, ki jo imate radi? Ne vem, harmonika, ajvar, kaj sem? Čist zrak. Čisto zelo lepa, fair enough. Nace? Kaj imamo to? Ne, hočem se nekaj spomniti, nekaj, kar je zikar ena stvar, kadar smo okrog del. Idrijska čipka, mislim, to imamo vedno sabo, tako da tega ne pogrešam. Fair. Ampak tako, to je kar slovenska stvar, ki imate zelo radi. Ja, definitivno. To je to, ok. Pičimo naprej. Veliki koncert v Sloveniji, kdaj? Spet. Koliko veliki? Stožice velik. Kolikor se da. Letos ne. Ne? Ok, ampak kje imajo manjšega, recimo, kot Stožice? To pa letos. To pa letos. Ok, you heard it here. Ok, najljubša stvar drug pri drugem. Če bi bili zdaj vsi klej, bi bilo to še bolj zabavno, ampak ajde. Kaj, Tvoja najljubša stvar na Nace tu, tako personality, da ima ful hudo čupa, whatever, in obratno. Z Nace je zelo uvideven človek, tako, če začuti, da se ne počutiš v redu, pa tudi če se čisto v redu počutiš, te bo vprašal in se tako... A si cool, stari, hudo. Ja, Lepo. si v redu, nekaj mi ne zgledaš. Kaj si po horoskopu? Nace? Rak. Tak. Lepo. To je zelo lepa lastnost Nace. Kaj pa za Jana? Janovo igranje kitare. Prosto, to je res. to, ko on prime kitare. Liko včeraj smo bili v studiu, pa mu nisem tega povedal, ampak ko je začel šart, pa neke čudne sounde spuščati s kitaro, sem rekel, vesel sem, da on moj kitarist. Kako lepo, stari. Zelo lepo. Cute moment. Ok, gremo iz teh cute na malo na težave. Nekoga zanima, kaj je največja težava, s katero se kot znani glasbeniki spopadate?
Pa mladi. Ja, torej ne vem to, da vam kaj bejbe za vami lafajo, ne imajo tu na internetu, da ne morete kar vsega več objaviti. Kaj vam je največje tako? Dolg razmislek, ampak kar vzemite si čas. Jaz sem imel v nekem času mal overdose interneta. Tako da odkar sem se mal oddaljil od vsako urnega scrollanja Twitterja, sem kar prišparil marsikaj na sebi. Ja. Bi rekla. Nace? Mene vedno, mogoče pri nas ni to tako, ampak v tujini, kadar smo kje in se pač fani naberejo okrog našega tega avtobusa, s katerim potujemo, včasih pač, ko si zmatran in ker se ti mudi naprej, kar težko je meni teh fanov, brez da bi jim dal kakšno pozornost. Sploh, ker si rak pa toliko pozoren. Ja, Mislim, da sem tam rad po svetu, verjetno. Ja, lepo. Ok, to je to, fantje. Fejte poslušati vsi nov komad od Joker Outov, što bih ja. Hvala, da ste bila najina gosta in veliko uspehov še naprej. Hvala lepa za povabilo. Ja, z veseljem. Čau, čau.